Zdravo, sem Teja iz Slovenije. Danes sem bila na vožnji s kajaki z Rory's 40s Kayaking v Hobartu. Bilo je super. Oni ti priskrbijo vso opremo, to se pravi kajake, vesla, rešilne jopiče in potem greste na vožnjo, ki je super, je primerno za vse. Zelo všeč mi je bilo pa tudi, ker smo dobili malca vmes in fish and chip in smo jo pojedli kar na kajakih.